Dobar dan in lep pozdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Petek, 16. junija in zgodaj zjutraj Luna prišla v znamenje dvojčka, kar vas bo danes podprlo v dobrem razmišljanju in komunikaciji. Lahko, da bo dan prepoln mailov in telefonov, zato se osredotočite na najpomembnejše stvari, sicer boste čisto do večera zaposleni. Luna v dvojčku vas lahko dobro podpre v sproščenem druženju, zato ne zamudite povabilo v družbo ali druženja z vami zanimivimi ljudmi. Vrtnarstvo je čas za cvet, za nego cvetnic in pregled zračnosti v gredah, pa tudi loncih. Te dni naj bi čim več uživali cvetne zelenjave, kot so cvetača, brokoli, artičoka, kreša in bezeg. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, tehtnice in vodnarji. Barva dneva je danes zelena. Srečno!